Gospod Koželj, danes smo tule v Ljubljani na Bregu. Ljubljana vsaj v zadnjem času se zdi, da je postala vsaj center za pešce, kolesarje, tiste na rolkah, da ni več mesto, se ne najde več mesta za avtomobile. Res je, Ljubljana ni nobena posebnost. Vsa mesta na svetu, tudi v Ameriki, ne samo v Evropi, se hočejo znebiti prevlade avtomobilov, zato ker avtomobili škodijo mestu. Pa ne samo mestu, škodijo tudi ljudem, škodijo tudi okolju, škodijo tudi, kaj bi temu rekel, javnemu zdravju. Je to na nek način vračanje v preteklost? Včasih so bila mesta, središča mest rezervirana za ljudi, ne za avtomobile, za upravo. Ni vračanje, to je vračanje v prihodnost, bi rekel. Kajti mesta so bila zgrajena za ljudi, ne za avte. Problem je bil samo nek čas, ki ga zaznamujemo s pojmom funkcionalistični urbanizem ali pa obdobje moderne, pred drugo svetovno vojno, pa seveda tudi po drugi svetovni vojni, v katerem so pravzaprav dobili avtomobili prevlado nad mestom. To pa zato, ker je urbanizem temeljil na neki metodi zoninga, to se pravi razporejene dejavnosti v zaključene funkcionalne enote, bi lahko rekel, v neka območja, tukaj se dela, tukaj se stanuje, tukaj se rekreira in je bil promet funkcija povezovanja med temi različnimi funkcionalnimi enotami, kar pomeni, da so ljudje začeli potovati po mestu, ves čas, oni so bili prisilni, da potujejo, zjutraj v službo, potem iz službe domov, potem od doma na rekreacijo, potem v novejšem času še v shopping centre, še po nakupovanju, vsak ljudje ves čas potuje po mestu in to je temeljna razlika od tega ključnega, bi rekel, izkustva, da se mesta gradijo tako, da ohranjajo živost s tem, da se funkcije mešajo med sabo, da so poti čim krajše. Da tam, ker stanujemo, lahko tudi v bližini lahko nekaj kupimo, da tam, ker lahko nekaj kupimo, lahko tudi upravljamo ene druge storitve. In da tam, ker pač upravljamo druge storitve in tudi, kjer stanujemo, da blizu tudi nekje delamo. Da se ne prevažamo ves čas po mestih, kajti ta ameriški sistem, ki se je najbolj prijel in prišel do katastrofalnih razsežnosti, se žal je prenesel tudi v evropska mesta. To pomeni, da ljudje v bistvu potujejo, oni porabijo več ur na potovanje za delo v tistih neskončnih avtocestah, kamor se vozijo v mestno središča oziroma v nakupovalna središča, se potem spet vračajo ure in ure v ta naselja družinskih hiš, kjer živijo. In toliko časa preživijo v avtomobilu kot v službi. Dobijo po 4 ure, 5 ur in s tem zapravljajo čas, s tem zapravljajo denar, s tem, kot smo rekli, uničujejo okolje. In s tem tudi povzročajo en tak paradoks, da je prometa vedno več, da se z avtomobili vedno težje kam pride, da je vedno več zastoja, zato je treba širiti ceste, iz dvopasovnic v 3, iz 3 na 4, iz 4 na 6 in tako naprej. Kar pa seveda ne ustavi prometa, kar pa še generira nov promet, kar ti on omogoča, seveda, da se še več ljudi vozi z avtomobili osebnimi. Skratka, to je zapravljanje časa, zapravljanje prostora in, kot rečeno, ta ima tudi en velik vpliv na siromašenje gospodinjstev. Kolikor vem, daje gospodinjstva po zadnjih statističnih podatkih v Sloveniji skoraj 28% denarja z budžeta tega gospodinjskega za avto. To je popoln paradoks. Velik strošek, ja. Seveda so tukaj treba prišteti še druge stroške, seveda med drugim za nesreče, za zdravljenje in tako naprej. Te posredne stroške, ki povzroča pač ta pretirana uporaba avtomobilov. Skratka, avtomobili naj grejo ven iz mest. Avtomobili so za velike razdalje, so za avtoceste, so za velike hitrosti, medtem ko v mestih ne rabimo velike hitrosti, ker živimo skupaj, strnjeno, dejavnosti so skupaj. Še posebej v Ljubljani, v slovenskih mestih, ki niso tako še pretirano posebej v Ljubljani, velika, recimo. V Ljubljani v 15 minutah pridete s kolesom lagodne vožnje do meje mesta, se pravi do obvoznice. Kar pomeni, da ker Ljubljana mesto v ravnini, je to absolutno najboljše sredstvo za potovanje po mestu. Seveda še posebej pa v povezavi z javnim prevozom, če bi imeli še različne oblike javnega prevoza,
potem dosežemo še večje razdalje v kombinaciji, recimo kolo, avtobus, kolo, vlak, peš in tako naprej. To sem želel vprašati, kdaj je prišlo do te točke preloma, ko se je bilo treba odločiti, da mesta ne bodo za avtomobile, ampak bodo za pešce in druge bolj, kako bi rekel človek, počasne oblike premikanja, pa ne govorijo tu v gneči, ne? Mislim, da je v zadnjem desetletju prišlo do tega preloma, no? Ko je pač kriza, bi rekel, motornega prometa postala očitna v vseh mestih, se pravi, ko so zastoji vse daljši, ne? Parkirišč ni več. Ko nekako se je pokazalo, da je mobilnost slaba, ne? Se pravi, če uporabljamo avto, porabimo preveč časa, da bi kam prišli in še to ne pridemo na tisto mesto, ki smo si ga zaželeli. Pač enostavno razvoj, evolucija, bi lahko rekel, ne, motornega prevažanja, posebej z osebnimi avtomobili, je prinesla do stopnje zasičenosti in povzroča krizo. Namreč mi smo ves čas in še danes ves čas ko govorimo o mobilnosti, govorimo o mobilnosti z avtomobili, ne? Ne s kolesi. In seveda, ne, ves čas. In seveda to tudi povzroča, da nekako motorizacija je še vedno narašča v Sloveniji. To je paradoks, ne? Mi smo nekje med, mislim, 3 državami v Evropi, ki imajo najbolj, kako bi temu rekel, strmo, ne? In neustavljivo, bi rekel, prodajo avtomobilov, novih avtomobilov vsako leto. Veliko avtomobilna gospodinstva. To praktično postaja že, seveda, moram reči, nacionalna katastrofa. Ko se odločajo, kako bo urejen center in pa tudi širši center, ne, zaprtjem kakšne ceste, razmišljate tudi o vseh novih oblikah mobilnosti, tako, ena taka beseda je zdaj postala popularna, multimodalnosti. Ne samo pešci, kolesarji, tudi ljudje na teh novih električnih robotskih napravah, ki se premikajo. Bo prostor za vse? Bo, seveda. Prvo je najpomembnejše dejstvo, da vse te nove ali alternativne oblike mobilnosti, ne, so prava konkurenca prevažanja z avtomobili, ne. To je prvo treba ugotoviti. Se pravi, čim več je teh oblik, tem rajš vidimo. Drugo, kar se mi zdi, da je pomembno tukaj pripomniti, je, da te različne oblike mobilnosti se skladajo z enim konceptom skupnega prostora oziroma deljenja mesta, da si mesto pravzaprav delimo, da ga ne prepustimo samo enim, ne, recimo avtomobilistom, ne, ki, ko pride v mesto in zasedejo parkirno mesto, si v bistvu s tem privatizirajo en del mestnega prostora, ali ko grejo domov, si spet privatizirajo en del skupnega prostora, ki je potem neizrabljen, ki kaže tudi podatke, ne, koliko pa prevozijo ljudje kilometrov, ne, povprečno po evropskih mestih 5, ne. To je eno. In drugič, večino časa avtomobil stoji na parkirišču in zavzema nek prostor, ki bi lahko porabljen za kaj drugega, ne. Skratka, ta koncept deljenja se prenaša ne samo iz deljenja, recimo, cest za različne oblike mobilnosti, ampak tudi iz deljenja, recimo, avtomobilov, ne, so uporaba avtomobilov, zakaj se jih ne bi delili. Tudi ekonomijo, tudi gospodarstvo si lahko delimo, tudi hiše bi se lahko delili. In to je to deljenje, ne, se pravi, souporaba mesta je nek koncept prihodnosti, ne, ki je tudi najbolj trajnosten, seveda. Zagotovo. To so med drugim prepoznali tudi avtomobilski proizvajalci, ne, ki se zdaj bolj kot ugotovili so, da mladi namreč si ne želijo več lastništva avtomobila, ampak so začeli, ne vem, razvijati aplikacije, vlagati v car sharing programe, ne, tako da vidijo nekako prihodnost v tej smeri. Jaz imam bolj vprašanje, kar se tiče peš con. Zdaj, veliko je spet, kot v avtomobilizmu, tudi v teh manjših zadevicah, ki jih lahko vidimo na peš conah, električnih naprav, ne. Elektrika je zdaj zeleni vir, pa pustiva na strani to, da še vedno se jo proizvaja kdaj v termoelektrarnah. Bodo, ne vem, tudi polnilnice, recimo za električna kolesa in za segwaye in podobne zadeve, našle prostor v centrih mesta? Bodo, pa ne samo v centrih, povsod, ne. To je pač osnovna infrastruktura, ki mora biti razprezana po vsem mestu, še posebej, ker električno kolo v vseh oblikah, od pedeleka pa do pravih teh, že skoraj
motorinov, ne, včasih smo rekli. Oni omogočajo zelo poceni, hitro in bi rekel varno, no? Čisto, ne? Tudi, ne? Potovanje do recimo 20-25 km. To je pa recimo vsaj za Ljubljano ena razdalja, bi rekel, okoliških območij, okoliških občin, iz katere prihaja večina ljudi vsak dan na bodisi upravke, bodisi na trgovanje, na nakupovanje, predvsem pa v šolo in na delovna mesta. In s tem bi seveda rešili problem, ne, ki je najbolj poreč, da prav ta skupina, ne, teh dnevnih migrantov, kot se temu reče v Ljubljano, uporablja večinoma osebni avto in to slabo uporablja. Ne. Mislim, 1,1 do 1,15 bi rekel, osebe na vozilo, ne, ki se prevaža, to je seveda iz vseh vidikov kaj klavrna perspektiva, ne, to je potratno v vseh smislih. Ne. No in prav na njih se nekako obračamo. Ne. Te širijo pravzaprav domet, ne, teh alternativnih oblik mobilnosti. Še bolj zanimiva je seveda, bi rekel, neka nova smer, ne, ki jo prepoznavajo tudi predvsem na ljubljanskem potniškem prometu, da je izredno dobra kombinacija tudi na dolge razdalje, ne, uporaba kolesa in javnega avtobusa. Kar bo že kmalu mogoče, ne, da boš s kolesom upajmo, da bo počasi, to so na začetki, ne, zdaj enkrat še nimamo, ampak mogoče bom drug mesec dobili na tako stojalo. Še posebej bi to bilo primerno tudi za slovenske železnice, ne, ki bi lahko bili seveda še bolj fleksibilni in kjer bi lahko pač širili to souporabo vseh vrst teh, kot rečeno, ko ste jih omenili, alternativnih oblik, in tudi premikanja po mestu, tudi, seveda, še posebej. Ne. In s tem bi pa dosegli cilje, ki smo jih zastavili, ta pa je, da bi avto uporabljal samo takrat, kadar je to najbolj primerno, kadar je tudi najbolj gospodarno in tudi okolju in najbolj prijazno. Ekonomsko in okoljsko upravičeno. Kadar je upravičeno. Za konec bi samo še vprašal, kaj lahko v prihodnosti, zdaj vi, ki imate v pogledu naprej, pričakujemo, kako se bo Ljubljana razvijala? Urbanistično, kje so še, ne vem, kje je še po domače rečeno luft, kje smo že dosegli to, kar je bilo za doseči na drugi strani? Seveda prvo, kar bi želel ugotoviti, in želeti, ne, da se ne bi prehitro zadovoljili z doseženim. Ne. Mi v takovani mobilnosti, ki jo imenujemo trajnostna mobilnost, zaostajamo seveda za večino naprednih mest, predvsem v zahodni Evropi. Ne. Še vedno, ne. Ampak so pa trendi pozitivni. Skratka, največji manjka je na železnice. Ne. Ljubljana je mesto, ki se je razvila okoli železniških koridorjev, bi lahko rekli, ne, v teh krakih. In na mesto tramvaja, ne, cestne železnice, tako ne bi lahko upravljala isto funkcijo navadni vlaki. Ne. Si imamo tudi dovolj postajališč. Vendar se železnice ne zganejo, ne. Mi nismo zgradili praktično nobenega novega postajališča, ne, pa bi ga želeli, recimo na Dolgem mostu v kombinaciji z terminalom. To je vse premišljeno že, načrtovano, ampak vendar ne vidimo še izhoda. Ne. Mi bi rabili podobnega na Rudniku, recimo, na terminalu tako na jugovzhodnem. Predvsem bi želeli, da bi se skladno z pravilnikom, ki ga imajo slovenske železnice, uredila tudi ta manjša postajališča, jih imamo veliko. Ne. Danes ponekod nimamo niti klopi, kjer bi se lahko usedli. In s tem bi povabili več ljudi na vlake. Skratka, vlaki so najbolj neizkoriščena priložnost za javni prevoz, predvsem, če jih primerjamo z našimi sosedje, recimo Avstrijci, ne, in seveda, da ne govorimo pol v Nemčiji in skandinavskih deželah. Tukaj je največji manjka in tukaj smo najbolj vzad, kjer pa občina skoraj nič ne more, on je tukaj popolnoma nemočen. Ne. Druga je pa, da bi nadaljevali seveda z urejanjem peš con oziroma mešanih con, teh souporabe ali kakorkoli skupnega prometnega prostora, vzdolž vpadnic v druge dele mest, ne, recimo nekdaj tako imena komunalna središča, v Zalog, v Šiško, v velike soseske, ja, da bi razprejeli tudi to mrežo, ki ste rekli, ne, in bicikla in električnih izposojevalnic.
Skratka, mi želimo pač celo mesto nekako prekrvaveti, no? Skratka, opremiti za primerno infrastrukturo, da bi lahko dosegli cilje, ki smo se jih zadali v prometni politiki. Se pravi multimodalnost, javni prevoz, car sharing, taksi službe. Multimodalnost je v bistvu formula, bi lahko rekel. Najboljša, ki nobenega ne izključuje, ampak obratno povezuje. Super. Najlepša hvala za tale pogovor.